Včeraj smo poročali, da celjski kapetan Luka Žvižej odhaja v Paris Saint-Germain. Ja, takšne priložnosti ne more spustiti z rok. Vedno sem si želel igrati z bratom v isti ekipi. To nam zaenkrat še ni uspel, ampak igralamo pa v isti ligi, en proti drugemu in ja, Paris Saint-Germain, vemo kaj pomeni in takšna priložnost ne pride vsak dan. Novico je za našo televizijo potrdil tudi strateg Celja pivovarne Laško Branko Tamše. Ja, res je prišla izjemno mamljiva ponudba najbogatejšega kluba na svetu, se pravi Paris Saint-Germaina. Jaz moram reči, da bo s njegovim odhodom zazijala velika luknja v vseh pogledih in da ga bo izjemno težko nadomestiti, ampak enostavno Luka je v takšnih letih, da se takšne ponudbe ne odbijajo in jaz mu, tako kot celoten klub, želim vso srečo v nadaljevanju kariere. Z veseljem vam lahko sporočimo, da je bila vse skupaj zgolj prvoaprilska šala, saj Luka Žvižej še naprej ostaja član celjskega kluba.